Še tretje. Glede na to, da je bilo že razloženo, kako in zakaj pride do rakavih stanj pri odraslih, me zanima, kako razložite hude bolezni pri otrocih in mladostnikih, kot so na primer levkemija in različne agresivne oblike raka, ki vodijo v smrt otroka in mladostnika. Odgovor je v bistvu dosti podoben tistemu prej na prvi odgovor, ko sem dajal, zakaj pride do različnih oblik telesa. Se pravi, takšna stanja so v veliki večini primerov pogojena s tem, da je določeno okolje za otroka tako neustrezno, tako toksično in je tako močno vpliva na telo otroka, da pride zaradi teh močnih vplivov strani okolja na otroka do popačenja ali pa do nepravilnega delovanja celotnega sistema otroka, kar lahko seveda potem pripelje tudi do močnih bolezni ali pa do težkih bolezni in tudi do smrti, ker otrok je še bistveno bolj občutljiv in krhek, ter nima toliko močne membrane, da se bi lahko distanciral ali pa ločil od okolja, v katerem se ne počuti dobro ali pa za njega neustrezno. Seveda zdaj tukaj je največji problem pri razumevanju teh stanj to, ali dovolj dobro oseba razume dualnost ali pa razdeljenost znotraj človeškega telesa na zavestni in na podzavestno telesni nivo, ne, ker pogosto v takih situacijah je na zavestni ravni otrok pomemben, ljubljen, zaželjen, zelo zaželjen oziroma pogosto bi lahko rekli celo preveč zaželjen in potem seveda ljudje težko razumejo, sploh zato, ker so čustveno vezani na otroka, kar je popolnoma razumljivo, da bi dejansko mu hoteli slabo ali pa da bi mu hoteli spraviti, da bi ga hoteli spraviti v tako stanje, seveda, ker to noben ne dela namenoma, ampak ko analiziramo take primere, se potem najde vedno tisto, da se tak otrok, ki zelo težko zboli ali pa zelo zgodaj zboli, da v bistvu na sebe potegne veliko slabega, ki je v okolju že odprej in seveda lahko bi rekli, da na nek način deluje tako kot je funkcija Jezusa bila, da je na sebe vzel grehe tega sveta in je potem umrl za nas. Ne. In tukaj pogosto je pri takih primerih, ko gremo bolj globoko v odnose, iz katerih izhajata starša tega otroka, se najde zelo veliko travm, zelo veliko težkih odnosov, zlorab, odvisnosti, nasilja, od katerega potem recimo starša pobegneta in si ustvarita svoj, recimo temu, boljše življenje, bolj mirno življenje. Samo če ti na zavestni ravni ustvarjaš boljše življenje, to samo po sebi ne pomeni, da tudi na podzavestni ravni, da si pustil stvari za sabo, ker dejansko jih ne moreš, ker če si rastel v tem ali pa si imel starše ali prednike, ki so bili krivični, nepošteni, nasilni, zlorabljeni, nemočni in frustrirani, pretepani, imaš pol tudi ti kot njihov otrok v sebi ta isti vzorec vedenja, ta ista čustva, to isto energijo, sem ti jo pa zaradi tega, ker živiš v drugačnem okolju, lahko potlačiš ali spremeniš, popačiš na drugačen način. Samo ko pa dobiš otroka, ima pa otrok lahko še vedno, ali ima otrok primarno najbolj čuti in se najbolj ravna potem, v kakem stanju je telesno podzavestni del starša, enega ali obeh, še posebej na mamo je v začetku življenja občutljiv in če je recimo veliko sovraštva, veliko nemoči, veliko besa, veliko gneva, prezira, maščevanja,
gnusa v notranjosti teh ljudi, potem seveda otrok to potegne na sebe in na otrokov telesni sistem pa take močne energije delujejo še bistveno hujši in močneje, kot pa na telesne sisteme odraslih. In potem otrok v bistvu na nek način lahko rečemo, da je žrtvovan ali pa se žrtvuje zaradi tega, da se del te entropije, del te krutosti in okrutnosti, v kateri so živeli naši predniki, vse prevečkrat in predolg in premočno dejansko spremeni v močno bolezen ali v močno smrt. Zato to zelo težke teme, ki jih v bistvu že ko delam individualno, je potrebno jih zelo previdno odpirati in opazovati ter pustiti stranki, da skozi izvajanje vaje začuti, kakšna vse čustva ima v sebi in da v bistvu dojame, da kljub temu, da se je zborila, da je šla drugam, da je našla novo življenje, da v bistvu se zavestno trudi, da živi bistveno drugače kot njena mati, pa njena stara mati ali pa oče ali pa star oče, da ima noter v svoji notranjosti, v medenici, v spodnjem delu trebušne votline, v nogah še ogromen teh negativnih, tega, kar čemu Jung reče sence, da imamo tega vse ogromno in del teh senc v bistvu naši otroci poberejo na sebe in če so neugodne kombinacije, je lahko to spravi v močno bolezen in seveda tudi smrt. Tako da bolj natančen odgovor bi tako nasplošno težko dal, sploh zato, ker bi bil verjetno tudi narobe razumljen in bi naredil več škode kot koristi. Tako da za teh stvareh se pogovarjam detajle samo na individualnih, če je to primerno oziroma če ima smisel, če lahko to pojasnitev ali pa odkrivanje teh povezav dejansko ima korist, če je v pomoč, ker drugače boljše stvari pustiti na mir, pa iti naprej, ter upati, da bo drugič bolje.